19. september, Vili Kovačič z nami pod viaduktom. Ja, tukaj smo na vhodu Slepočevo. To fantastično izmišljotino, ker bi zdaj nihče ne rabi. Priporočil bi, da bi bili z nami sponzori tega projekta, ampak nikoli se ne odzovejo. Videli smo danes veliko stvari, veliko problemov, ki nas čakajo, če bodo oni bodo tam, kjer mislijo. Zdaj, tudi glede vodnega zajetja in ogroženja tega strelišča Trsta in seveda težav, ki bodo iz tega nastale. Ta viadukt je impozantna zadeva. Pod njem pa ne bi šla po ohranju železniška in bi bil spet nov viadukt iz prvega tunela v drugi tunel. To se pravi, to je podaljšek slepega črevesa. To, kar nas bi koštalo, po minimalni oceni 250 milijonov evrov najmanj. Danes smo tudi predvsej debatirali o drugih variantah. Dobili smo podatke o usponu čez Črni Kal od gospoda Josipoviča in prospekte lokomotiv, ki zmorejo take naklone brez težav. In to obstoja z dobanim rokom 2 leti, ne pa 12 let, ne, kot si oni predstavljajo. In 12 let bi gradili, pa nič ne bi rešili. Kvečemo bi naredili življenje neznosno. Predvsem bi rabil tele predstavnike Črnega Kala, ki jih pa ni, ne. Njih to ne zanima več, odkar je vladna varianta tudi pri njih prevladala podobno po scenariju Popoviča. Popovič, to je ista šola in isti način dela. Temu se pa reče koprska ministra, ali to sem jaz pisal o tem, ali korupcija po jugoslovansko. Smo že tam, smo že v drugih časih. Hvala lepa.